Tako je v zadnji zelo objemni raziskavi britanskega časnika The Economist Slovenija prvič po več letih izpadla iz skupine demokratično najbolj razvitih držav. In to je seveda v veliki meri posledica prakse, predvsem aktualnih oblastnikov. Če za časa prejšnje vlade ni bil nihče od opozicijskih politikov v kazenskem ali kakšnem drugačnem postopku s strani državnih represivnih organov, sedaj temu ni tako. Pri tem so seveda na udaru predvsem opozicijski politiki. Se kar nekaj članov bivše vlade z njenim predsednikom na čelu se znašlo v takšnih ali drugačnih postopkih. Pričemer je bilo večinoma, če na prvi pogled jasno, da gre za čisto običajne konstrukte. Vendar pa so obdelave na kvalih se srednji represivnih organov, deležni tudi, recimo temu, odpadniki iz lastnih vrst, kot je recimo poslanec Andrej Magajna, ki je takoj zatem, ko se je javno distanciral od prakse vladajoče politike, postal predmet kriminalistične preiskave pod zelo hudimi obtožbami, ki so se ravno tako v kratkem izkazale kot predsedniče ali pa vsem izmišljene. Ob tem vladni apologeti sprevrženo razlagajo, da ti primeri kažejo, da pri nas pravna država deluje. Če bi bilo sankcioniranje nasprotnikov oblasti znak učinkovite pravne države, potem je kakšna Lukašenkova Belorusija, podzadnja evropska diktatura, zgled neke učinkovite pravne države. Tam velik opozicijskih politikov ne samo da je v postopkih, ampak tudi sedi v zaporu.